Leta 2024 so za Days of Thunder pripravili tole vabilo. Se še spomnite videa o Fordu TT iz leta 1924? Andrej Bajc se je lani k nam pripeljal iz Ajdovščine. Mimogrede je še mene naučil voziti ta prastar tovornjak. Nato sta z Mojco zjutraj oddrvela na srečanje na breg Velenjskega jezera. Stoletni Ford je dosegal največjo dovoljeno hitrost 50 km/h, ni je pa presegel. Samo še nekaj kilometrov je do cilja. Že okoli poldneva je bilo ob jezeru videti marsikaj. Pod Visto so bili parkirani častitljivi starčki, na drugi strani pa džipi, brez katerih si ne moremo predstavljati srečanja ameriških vozil. Fantje s Koroške so pripeljali zbirko džipa, Dodgea in GMC-ja. Popoldan je prihajalo vse več obiskovalcev. Je šla muska direktno v trobento. Torej, Basin Street Blues bo začel danes naš Louis Armstrong na trobenti, Andrej Koren. Mišić. Bajčev Ford TT je na Visti pritegnil veliko pozornosti že s tem, da se je prevažal po prireditvenem prostoru. Služil je tudi kot del odra. Džezovska glasba se je k najstarejšim avtomobilom odlično podala. Tako glasbeniki kot publika so uživali. Višek prireditve je ob 17. uri, ko vsi prisotni poženejo motorje. To je tradicionalen običaj v spomin na prehitro preminulega soustanovitelja kluba Filant, Stanka Filčiča Filka. Sam sem šel nasproti Eriku Žosu in se z njim s Peterbiltom pripeljal do jezera. Če pozorno pogledate, boste ugotovili, da pri pretikanju ne pritiska pedala sklopke. Čisto tako kot ameriški kolegi. Ko je odprl pokrov motorja, se je okrog tovornjaka zbrala množica navdušencev. Ob največjem vozilu je obiskovalce v ritmu rock'n'rolla sosed Simon prevažal z najmanjšim vozilom, svojim vrtnim traktorjem, kosilnico John Deere. Slikovno smo ova dva DI-ja iz Bubnja. Sample, ne? S tem plakatom so organizatorji vabili na letošnjo prireditev.
Okoli 4 popoldan je bil Park Vista skoraj napolnjen. Letos smo lahko pri nas prvič videli tega Forda iz leta 1941. Kaj, ravno ga na to cesto, ali sami uvinki? Čuj. Sama dalje šla okoli. Ki ga je kupil istega leta rojen Karol Ferle-Škarli. A te je premdaj. In poletela. Velenjski dnevi grmenja tudi letos niso minili brez 10-kolesnega velikana. Tokrat se je iz Senožeč z Macom F786, ki ga je obnovil njegov žal pokojni oče, pripeljal Sašo Prelas. Ob 5 se je ponovno zgodil vrhunec srečanja in razlegel se je žlahten hrup, večinoma V8 motorjev. Ferležev Ford je bil eno najbolj obleganih vozil in lastnik je bil že zaradi tega dobre volje. Potem pa je dobil še nagrado za najlepši avto do leta 1960. Najstarejši je bil letos Remsov Ford A. Tudi ta Cadillac je letnik 1941. Na bregu Velenjskega jezera je bilo okoli 200 ameriških avtomobilov. Fordovi Mustangi različnih letnikov, to pa je Buick iz srede 60-ih let z izvirno notranjostjo. Chevroletjeve korvete so bile tudi iz različnih obdobij. Okoli avtomobilov so hodili profesionalni in amaterski fotografi ter snemalci. Tam so se našli avtomobili, ki so ravno postali starodobniki, ali pa to še niso, kot tale džip velenjskega fizioterapevta Nisveta. Stari rok se ameriškim klasikom in njihovim lastnikom odlično poda, sploh lastnikom ameriških motociklov. Letos smo jih videli okoli 70. Vsak avto ima zgodbo. Tale Buick Electra je bil lani še v lasti moje snahe, letos pa se z njim že veselo vozi nov lastnik Žan. Ford F100 iz 50 let je stalen gost prireditve, saj je bil v Velenju že lani. Days of Thunder je velik dogodek, s katerega organizacijo je začela peščica ljudi, članice in člani kluba Filant. Sedaj pri organizaciji sodelujejo z Mladinskim centrom Velenje in Sticem Velenje. Prireditev je namreč dobila veliko razsežnost. Ocenjujejo, da je letošnjo obiskalo do 7000 ljudi. Brez Tomosa pa tudi na srečanju ameriških vozil ne gre.